Damjan Šinigoj je predstavil novo knjigo z naslovom Kratek dnevnik jamarskega zasvojenca. Šinigoj, sicer domačin, je pisatelj, prevajalec, scenarist, urednik in publicist. Napisal je 2 romana, 3 zbirke kratke proze, prevedel 7 knjig, po njegovih scenarijih pa sta bila posneta dokumentarni in celovečerni film. Kako pa se je razvila zamisel za jamarski dnevnik? Gre pravzaprav za moje dnevniške zapise, ki sem jih začel pisati, ko sem jamar postal. In se je v parih letih tega toliko nabralo, da bom rekel tako bralcev kot materijala, da se mi je zdelo pa, da mogoče bi pa to bilo tudi v knjižni obliki zanimivo. Jamarski svet nam skozi dnevniške zapise o kratkem dnevniku jamarskega zasvojenca pisatelj pokaže tudi na bolj humoren način. Predvsem govorimo, bom rekel, o svojih občutkih, od jamarskih začetkov pa do zdaj, ker se pa že imam malo za pravega jamarja, ampak se vsakodnevno izkaže, da nisem čisto prav. Pa bi rekel, da mogoče tako, malo duhovito, zelo duhovito, zato ker opisujem tudi svoj strah, pa to ni to, da se ravno, ne vem, imamo na Dolenjskem nekaj zelo velikih in, bom rekel, zahtevnih jam, ampak kljub temu se dogajajo duhovite pa smešne stvari. Poleg jamarstva našemu sogovorniku ležita še potapljanje in alpinizem. Predvsej ekstremne reči torej. Ja, mogoče adrenalinski šport, adrenalinski odvisnež, ampak moram reči, da zdaj sem se v jamarstvu pa čist najdel. Sicer pa je menda jamar v Sloveniji kot riba v vodi. Slovenija je preluknjena kot švicarski sir. Samo v okolici Novega mesta imamo, jaz mislim, da blizu 1000 jam, od mislim, da 5-6 metrskih, pa tam tudi do 350 je zdaj naša najgloblja. Značilnost naših jam je ta, da so zelo, zelo blatne in jamar iz ostalih delov Slovenije nekako ne radi pridejo k nam, ker morajo potem 2 dni opremo prati, pa potem njihova oprema tudi ne dela oziroma niso navajeni delati ali pa hoditi v takih razmerah. Mi smo pa packi in se v takih razmerah ful dobro počutimo. Jamarji pa radi poudarjajo pomen timskega dela pri svojih podvigih. Ja, vse, sam ne moraš nič narediti, To je tako kot v alpinizmu. Seveda se gre za solo vzpone posebej, ampak jamarstvo je tako, da za razliko od alpinizma, ko prideš na cilj, si narediš še lepo poti, potem moraš priti še ven, V alpinizmu splezaš na vrh, imaš čudovit razgled in rečeš, to sem naredil in greš potem na pir, Jamarstvo je pa ravno obratno, Tukaj pa je seveda tudi vprašanje najzahtevnejše dolenjske jame. Če spet omenim našo najglobljo pa najzahtevnejšo jamo Čeganko, da recimo spust vanjo traja tam že 5 ur, napornih 5 ur recimo, ven pa tudi 6 recimo, moraš s sabo trogati že toliko opreme, da je sam ne moraš nesti, se pravi, mora iti skupina 3-4 ljudi. Čeganka zanj ni predstavljala najzahtevnejšega jamarskega spusta. Moram reči, da potem, ko nabereš izkušnje v dolenjskih jamah, si pripravljen potem tudi na bolj zahtevne, recimo kaninske. Malo je znano, recimo, ampak mi imamo na Kaninu jame, ki so v svetovnem merilu izjemne, ali po globini, ali po dolžini. Tiste so pa potem že zaradi globine veliko bolj naporne, recimo. Tam greš pa noter za 3-4 dni, če greš delati. Knjiga Kratek dnevnik jamarskega zasvojenca je sicer izšla pri novomeški knjigarni in založbi Goga.